kar za 2,8% več brezposelnih kot v primerljivem lanskem obdobju beležijo na Mariborski enoti Zavoda za zaposlovanje. Stanje pa se ne umirja niti v Mariboru, niti v Slovenski Bistrici, Rušah in Lenartu. Konec meseca marca smo beležili 10.896 brezposelnih oseb. To je v primerjavi z letom poprej, torej marcem 2019, za 2,8% več, v primerjavi z februarjem letošnjega leta pa za 1,6% več. Mesec marec še ni pokazal v bistvu bistvenih razlik pri kar se tiče stopnje registrirane brezposelnosti, zagotovo bo pa pokazatelj mesec maj, ko bomo dobili podatke za april. Namreč stanje se ne umirja. Kljub temu, da smo upali, da se morda tam po 10. aprilu zaustavijo prijave, smo beležili vseeno v obdobju od 1. aprila do 20. aprila na novo prijavljenih kar 1400 oseb. To pomeni precej več, kot je nekako v povprečju v preteklih letih za ta mesec značilno. Če namreč pojasnim, mesec januar je mesec, ko pričakujemo veliko število prijav, običajno v januarju čez 1700, tako je bilo tudi letos. Na to se pa prijave nekako zmanjšajo in so tam nekje nad 700 v februarju in marcu. Letošnji marec je bil že specifičen, ker je se prijavilo 1239 brezposelnih oseb. Od teh, ki so se v marcu prijavili, jih je bilo največ prijavljenih na uradu za delo v Mariboru, kar 131 pa celo v uradu za delo Bistrca, kar je izredno visok delež. In če pogledamo še zunanje urade, je bilo delež v primerjavi z lanskim marcem izredno visok v Rušah in v Lenartu. Na začetku so se ljudje prijavljali zaradi različnih vrst odpovedi in prekinitev dela. Glavnino prijav pa je bilo zaradi tega, ker ljudem izteklo delovno razmerje za določen čas in pa skoraj da polovico vseh ostalih pa zato, ker so bili opredeljeni kot trajni presežki. To pa je zagotovo posledica te trenutne situacije. Verjamem, da so bili delodajalci v izredni stiski, kako plača delavce, ali jih zadržati. Veliko se jih je na hitro začetku odločilo za odpoved delovnega razmerja. Veliko ljudi se je celo prehitro prijavilo v evidenco zavoda, ker so bili še v odpovednem roku, pa so smatrali, da se že morajo prijaviti, tako da je nastalo nekaj zmede z samo papirologijo, se pravi, kdaj odda dokumentacijo. Mi smo poskušali na vseh uradih zagotoviti, tako tudi tukaj v Mariboru, obrazce. Namreč zavedamo se, da vsi ljudje niso pri računalniku, niso računalniško vešči, zato smo poskušali obrazce nastaviti tako za prijavo v evidenco v brezposelnost, kot tudi za priznanje pravice do denarnega nadomestila. Sedaj smo pa dodali še tretje obrazce, namreč odjava. Je pa zdaj že tudi nekaj odjav iz evidence brezposelnih. Delodajalci so tisti, ki so zdaj z verjetno ukrepi interventnimi, ki jih je vlada razpisala, torej prvi in drugi ukrep, sedaj pa v pričakovanju še tretjega svežnja interventnih ukrepov so se očitno delodajalci odločali, da rajš verjamejo v to, da bodo dobili nadomestilo za te osebe, ki so na čakanju. Ravno zavod je izvajalec teh ukrepov, torej ukrepa povračila nadomestila delodajalcem za čas čakanja na delo delavcev, ki so jih razporedili na čakanje in bo povrnito celo od 13. tretjega možna, se pravi drugi interventni zakon je to omogočil za nazaj. Hkrati pa tudi smo izplačevali oziroma tisti, ki sprejema vloge za vse osebe, ki so v bistvu zaradi višje sile ostale doma, torej vemo, da so to starši, ki nimajo možnosti zaradi varstva prid na delo, ali tisti, ki ne morejo na delo zaradi zaprtja meja, ali pa tudi tisti, ki so zaradi prevoza ne morejo enostavno na delovno mesto. In tretji paket je pa še koronavirus, torej tisti, ki so dobili odločbo ministra, da zaradi korone ne morejo na delo oziroma so v izolaciji, tudi za te zavod izvaja torej ukrep, interventni ukrep povračila plače za te ljudi. Posebno pa morajo biti pozorni tisti, ki so bili zaposleni v Avstriji. Za vse tiste, ki so v Avstriji izgubili delovno razmerje, je potreben obrazec U1, to je običajen obrazec, ki se ga pridobi na avstrijske strani, torej pri delodajalcu. Ta obrazec zajema podatke o delovni dobi, torej koliko časa je bila oseba v Avstriji zavarovana. Posebej bi pa poudarila avstrijska zakonodaja, tako kot ste rekli, dopušča, kadar gre za sporazumno dopoved, da v Avstriji oseba dobi pravico do denarnega nadomestila. Pri nas pa temu ni tako, vemo, da zakon pravi, da je do denarnega nadomestila upravičena oseba, ki ni izgubila dela po lastni volji ali krivdi. Sporazumna odpoved pomeni, da je to po naši krivdi, volji, kakorkoli. Zato je pomembno, da osebe, ki so sedaj ostale brez zaposlitve, prosijo tega delodajalca, da jim zapišejo, kaj je razlog. Da je razlog zaprtje poslovalnice, zaradi zmanjšanega prometa, odpuščanje človeka, ker dostkrat se smatra, da ljudje napišejo delodajalci, jih bomo vzeli nazaj, ko se situacija umiri. Za nas to ni dovolj razlog. Zato je treba torej posebna pazljivost tako pri izpolnjevanju obrazcev, kot tudi rokov, do kdaj se je treba prijaviti in kako.